Božo v svojem poslu ne zmore vsega sam. Zato se veseli podpore svojega bančnega svetovalca za podjetja. Tako lažje premaguje podjetniške izzive in uspešno širi posel. V novo sosesko in na splet, kjer lahko s poslovno debetno kartico odslej tudi plačuje. Ampak to je že druga zgodba. Tvoja priložnost olajšati si poslovanje. S poslovnim paketom Celoviti in poslovno debetno kartico Mastercard World. Za vse, kar sledi. NLB.